nezadovoljni tudi na univerzah. Delavci granita dobili delovne knjižice. Adventni venec s premirom 18 metrov. 60 let kluba Lokomotiva. Lepo pozdravljeni. Na zborovanja, ki že potekajo po več mestih po državi, so se ves dan pospešeno pripravljali tudi policisti. Koliko jih zagotavlja varnost na protestih, na policiji niso želeli povedati. Dejali so le, da protestom ne nasprotujejo, udeležence pa pozivajo, naj se vzdržijo vsakršnega nasilja. Poglejmo torej aktualno dogajanje. Popoldne so se na Kongresnem trgu v Ljubljani začele demonstracije proti politiki v Sloveniji. Udeležbo je na spletnem omrežju Facebook potrdilo že več kot 9000 ljudi. Na glavnem trgu v Novem mestu protestirajo proti novomeškemu županu Alojziju Muhiču, v Kopru pa proti županu Borisu Popoviču. V Novi Gorici se prav zdaj začenja zborovanje proti neznosnemu stanju v državi, prav tako so napovedani protesti v Velenju in Trbovljah. Poslanke in poslanci po besedah predsednika parlamenta Gregorja Viranta razumejo, da se v državi pojavlja nezadovoljstvo, zato bodo s poročilom izraženim na shodu pred državnim zborom prisluhnili. Vendar Virant in vodje poslanskih skupin v skupni izjavi obsojajo nasilje ter udeležence pozivajo, naj bodo shodi mirni in naj ne nasedajo provokacijam. Sinoči se je na zaostrene razmere v državi po večdnevnem molku odzval tudi predsednik vlade Janez Janša. Kriza je po slovenskih mestih in vaseh polila dovolj bencina, da lahko vsaka odvržena vžigalica z lahkoto povzroči požar. Prav to se nam danes dogaja. Nekateri želijo očitno zanetiti ogenj, ki bo tako velik, da bi morebiti lahko spremenil volilne trende, ki se nakazujejo. In to v času, ko je resničnih razlogov za nezadovoljstvo nedvomno veliko. Krize ne čutimo vsi enako. Ni slučajno najprej zagorelo v Mariboru. Odprta vprašanja pokojninske reforme je danes obravnaval ekonomsko-socialni svet. Predvsem gre za vladne predloge za boljše nagrajevanje dela po izpolnjenih pogojih za upokojitev in sicer z višjimi bonusi. Minister za delo Andrej Vizjak je dejal, da danes še ne pričakuje dokončnega soglasja. Nekateri predstavniki sindikatov pa menijo, da bodo že lahko spregovorili tudi o podpisu končnega dogovora. Predlog reforme še ni dokončno usklajen s socialnimi partnerji. Bruto domači proizvod se je v tretjem četrtletju v primerjavi z enakim obdobjem lani zmanjšal za 3,3 odstotka. V prvih devetih mesecih letos pa je bil obseg BDP-ja za 2,2 odstotka manjši kot v enakem obdobju lani. Slovenija je tako znova v recesiji, saj že drugo četrtletje zapored zaznava padec BDP-ja. Gospodarske razmere še naprej zaznamuje zlasti vse manjše domače povpraševanje. Komisija za preprečevanje korupcije bo sprožila postopek uveljavljanja ničnosti pogodbe v zadevi Mariborski radarji. Zaradi utemeljenega suma kršitve predpisov z področja javnega naročanja bo komisija na Državno revizijsko komisijo podala predlog za začetek prekrškovnega postopka. O svojih ugotovitvah je komisija obvestila tudi Mariborsko občino, ki mora v sedmih dneh proti korupcijski komisiji odgovoriti. Na občini naj dopisa še ne bi bili dobili, zato komentarjev ne dajejo. Na zahtevo za uveljavljanje ničnosti lahko uveljavljala svoje argumente v sodnem postopku, vkolikor seveda se ne bo, ker to možnost vedno ima. V bistvu uveljavljanje ničnosti celo pridružila. Ta odgovor občine ne spremeni dejstva, da je komisija sprejela dokončen sklep, da gre s tem pred sodišče. Tudi na vseh slovenskih univerzah so danes zaradi načrtovanih rezov v visokem šolstvu uresničili napovedani protest in za 2 uri prekinili predavanja. Na večini članic so organizirali akademske zbore, kjer so študentom in profesorjem predstavili posledice vladnih varčevalnih ukrepov. Na Mariborski univerzi bi imeli prihodnje leto na voljo 5 milijonov evrov manj. Za ohranitev študijskih programov pa bi bili prisiljeni uvesti šolnine. Natančno ob 10. uri so predavalnice Mariborske univerze ostale prazne. Seminar so prekinili tudi študenti medicine. Poznamo recimo približno razmere, kaj se dogaja. Tak čist iz našega stališča je to dokaj nerodna zadeva, ker predavanja so res... imamo že tako ali tako, da je spremalo časa, ampak je res pomembno, no, da se pa tudi te zadeve rešijo zdaj. Vprašanje je sam, a je res to naša odgovornost, da smo mi za to pristojni. Za nas seveda ni dobro to, da smo prekinili seminarjem, ker pač
da bomo izvedeli določenih informacij, ki bi nam lahko profesor podal. Po drugi strani pa mislim, da je pravilno, da izražimo svoje mnenje. In tega so izrazili na skupnih zborih, kjer so jasno poudarili, da so univerzo že prvi varčevalni ukrepi potisnili na rob preživetja in da kot del javnega sektorja nikakor niso pijevke na vratu delovnega ljudstva. Na naši fakulteti konkretno temu, da smo imeli že manj ekskurzij za študente, izdajamo manj knjig, imamo težave z izplačevanjem zunanjih honorarnih sodelavcev, ki so skrbno izbrani. Mi smo želeli v okviru tehničkih fakultet predvsem to opozoriti, da je smiselno obravnavati univerze, tudi predvsem tehniko, naravoslovje, kot sestavni del gospodarstva. Proti vladnim ukrepom so več kot 5000 podpisov zbrali tudi študenti. Profesori bežijo v tujino. Počas bo prišlo tudi do tega, da bomo študenti začeli bežati v tujino. Dejansko, univerza v Gradcu ni daleč. Ne? Tudi sam v bistvu tudi razmišljam. Tujini so nam vrata bolj odprta žitno zleja, jaz ne vem. Rektor pa prvi dan upora je opozorilo vladi, da bo z novim letom ob takšnih rezih ostalo na cesti več kot 200 ljudi. Teoretično to pomeni, da bi morali s 1.1.2013 zapreti 13 polnih študijskih programov, postaviti na cesto študente in tiste, ki te programe izvajajo. Koliko bodo upor stopnjevali, je seveda odvisno od odločitev, ki jih bo 5. Decembra sprejel državni zbor. 160 delavcev Granita gradbeništva iz Slovenske Bistrice je danes dobilo delavske knjižnice. Hčerinsko podjetje družbe Granit je tako teden dni po začetku stečajnega postopka končalo tudi kalvarijo delavcev, ki že od avgusta niso dobili plače. Ti bodo sedaj deloma poplačani iz jamstvenega sklada. Po besedah stečajne upraviteljice pa je malo verjetno, da bi se v stečajni masi našlo kaj denarja za njihovo poplačilo. Potem, ko že 4 mesece delavci Granita gradbeništva niso dobili plače in so minuli petek začeli stečajni postopek, je današnje končanje agonije s prejemom odpovedi, ki začne veljati 15. decembra, vendarle imelo grenak priokus. Zdaj 34 let sem delal to za panenka knjiga. Ne? Do te bo zelo kot star 55 let. Ne? Ja, žalostno je. Pač iz koliko še imel lastnih virov dohodkov. Mislim, koliko še imel šparano. Tako da drugo pa... Dajmo, videli dalje. Iz borza, če bo kaj, to bo še elektriko plačo, drugo pa ne vem kako, da te to še ne bo izklopili, ne? Dobro, brez namera. Iz stečajne mase propadlega podjetja delavci pričakujejo poplačilo plač, odpravnino in ostale terjatve. Iz jamstvenega sklada z gotovostjo bodo dobili, ne? Zdaj pa preuranjeno je reči, kolikšne so seveda, kolikšno je premoženje, torej ni velikih pričakovanj. Direktor Granita gradbeništva danes pred našo kamero ni želel, je pa vodja matičnega podjetja Peter Kosi priznal, da je podjetje pokopalo veliko neprodanih nepremičnin, slabe pogodbe in zakonodaja. S tečajem hčerinskega podjetja so v Granitu ostali brez gradbenikov. Kljub blokiranim računom pa naj bi v kratkem v matičnem podjetju zaposlili dobro polovico odpuščenih delavcev. Ne upam nič napovedovati, mi delavcem sicer plačujemo kot neke akontacije, tedensko nek denar, vendar kdaj bo možno poplačati celotne plače, je težko reči. Ogroženi naj ne bi bili tudi aktualni granitovi gradbeni projekti. Večina naj bi jih bilo v zaključni fazi, ko gradbinci niso več potrebni, ampak dela izvajajo njihovi podizvajalci. Volilna kampanja pred nedeljskim drugim krogom predsedniških volitev se izteka. Kandidata imata še danes čas za prepričevanje volivcev, čeprav sta glavnino kampanje že zaključila. O polnoči pa bo začel veljati molk, ko bo vsakršno nagovarjanje volivcev prepovedano. Predsedniška kandidata sta v preteklosti vsak na svoj način nagovarjala volivce. Pahor z udarniškimi akcijami, med drugim je pomagal tudi vozari in ljudem na poplavnem območju. Doktor Danilo Turk pa je ta območja obiskal na dan, ko je Drava še najhuje divjala. Imam zeta pa dojenček je doma, pa ne moremo do njih hrani in pa podeti. Sicer pa sta pred dnevi oba spregovorila tudi na temo varčevanja v javnem šolstvu. Tukaj gre za denar, ki ni nepomemben, za denar, ki resno ogroža programe visokega šolstva in ne verjamem, da se to lahko dobro konča, ne da bi prišlo do nekega dogovora. Pri teh številkah ni težko biti proti rešitvam, ki so bile sprejete, ampak v situaciji, v kateri smo, je treba narediti nekaj več. Treba je zasukati spremembe, treba je spremeniti kurs. Jaz se za to zauzemam in bi res rad, da se to dobro sliši. Uradno se bo kampanja zaključila v polnoči, ko bo nastopil volilni molk, ki bo trajal do nedelje do 19. ure, ko se bodo zaprla volišča po državi. V tem času je prepovedana vsakršna volilna dejavnost.
Sicer pa lahko kršitve volivnega mavka sporočate na telefonsko številko 080 21 13. V nedeljo bomo na adventnih venčkih prižigali prvo svečo. V Voličini pri Lenartu pa izdelujejo prav poseben venec. Tako velik, da bodo namesto sveč na njem prižigali velike luči. Obseg ima preko 60 metrov. Pred cerkvijo v Voličini bo decembra stal največji adventni venec v Sloveniji. Velik je 65 metrov ima okrog, premer pa je 18 metrov. Koliko je tu smreke noter? Ajej. Tega pa je ogromno. 4 prikolice in to dobro naložene. Za 3 tone težki venec se že 2 tedna trudi 20 članov društva Presmec, ki bodo v nedeljo ponosno skupaj prižgali tudi prvo lučko. To so samo lepotne popravke. Kot se reče, finiš. Pa vam moškim pustijo dekoracijo delati? Tudi. Ženske moški, kjeri bolj delajo, bi upali reči? Vsi enako. Vsi smo enako pravne. Imamo kar lepo družbo, res. Z delavci je idejni vodja zadovoljen, kot pravi, delajo, kot če bi bili plačani. Ja, skoro še malo bolj kot plačani, ki oni, kjeri so plačani, malo za ovinke stopijo, pa v malce imajo dolgo. Za prihodnje leto pa pripravljajo nov podvig. Z adventnim vencem se bodo skušali upisati v slavno knjigo svetovnih rekordov. Naredili ga bodo iz stare trte, kako velik bo, pa ne izdajo. Na odru prve gimnazije se sinoči na festivalu sodobne umetnosti Performa premierno uprizorili avtorski audiovizualni rekvijem Impuls Roka Vilčnika in Primoža Obržana. Z estetiko performativnega avtorja iščeta nove izrazne možnosti predstavljanja literature. Pisatelj, pesnik in dramaturg Rok Vilčnik ter glasbenik, filozof in ustanovni član zasedbe Destroj Primož Obržan z avtorskim audiovizualnim rekvijemom kot alkimista iščeta prvi impuls. Gre za neke opis nekih metafizičnih sfer, univerzuma in kombinirama to, kar pač je na voljo v tem prostoru zunaj nas, to, kar si mislimo, to, kar nam znanstveniki podajajo, da tam ni življenja, da je zvok, svetloba, tema. Primož Obržan v predstavi nadaljuje z raziskovanjem sveta zvoka svojega inštrumenta, poimenovanega efektor. Izdelal ga je pred 2 letoma. Mi je bil mogoče še večji izziv kot sam zvok pri tej predstavi. Luč, ki jo tokrat krmilim prvič, bi rekel, tudi to je moje delo v tej predstavi. Še ena dodatna sfera, bi rekel, izraznosti. Ustvarjalca menita, da je impuls vedno začetek, nikoli konec, brez njega pa sveta ni. Če tako gledam malo filozofsko, impuls zelo pomemben za vse, kar pač se zgodi v tem ljudskem svetu. Več o audiovizualnem rekvijemu Impuls in festivalu Performa v torkovem glasniku. V oddaji bomo predstavili tudi literarno-zvočni performans Razvezana tišina ustvarjalke Vesne Šprajcer. Mariborska umetnostna galerija, ki v času Evropske prestolnice kulture ni dočakala obljubljenih novih prostorov, bo razstavno leto zaključila z nocojšnjim odprtjem razstave Skoraj pomlad, 100 let slovenske umetnosti. Razstava je sestavljena iz 2 delov in sicer retrospektive 138 slovenskih umetnikov 20. stoletja in najzanimivejših 30 slovenskih umetnikov 21. stoletja. Galerijskim prostorom se pridružuje še novo razstavišče v poslovnem objektu Slavija, kjer bodo razstavljena dela sodobnih umetnikov. Za potrebe razstave pa se je umetnostna galerija Maribor povezala tudi z drugimi slovenskimi hrami likovne umetnosti. Kegljaški klub Lokomotiva, ki deluje na ljubiteljski osnovi, praznuje 60 let delovanja. Člani so letos izpeljali kar 6 različnih tekmovanj. Najbolj zaslužnim za delovanje kluba in njegove tekmovalne dosežke bodo na svečanosti ob jubileju podelili posebna priznanja. Na lokomotivinem dvosteznem kegljišču je živahno vsak dan, saj v Mariboru tovrstnih športnih objektov primankuje. Za največji turnir, ki so ga izpeljali v tem letu, velja mednarodni turnir Locos Open, na katerem se je merilo 205 kegljačev. Pomemben del kluba predstavljajo krožki, tekmovanja med njimi pa trajajo celo sezono. Imamo vse zapolnjene termine okoli kegljanja, tako da v bistvu nudimo usluge res na nekem visokem nivoju. Ne. Imamo tudi recimo klimatizirano kegljišče, kar je redko recimo. Ne. Skratka,
dela se na vseh segmentih, od tega, da so vadbeni pogoji dobri in pa se pravi tudi zdaj, kar se tiče samih tekmovalcev, da bomo tudi tu naredili en korak naprej, da bomo sloves, ki ga nekoč imela lokomotiva, tudi nazaj vzpostavili. Urejeno kegljišče in relativno pogosto pojavljanje v javnosti sta dejavnika, ki klubu pomagata, da lahko sploh preživi. Trenutno je njegov osrednji cilj, da v lokomotivi pomladijo svojo tekmovalno vrsto. Glede na to, da pravzaprav je v določenem trenutku klub ostal brez, bom rekel, skorda ključnih igralcev, ne, moram reči, da danes je ravno, oziroma v tem tednu, ko poteka tale mini prestopni rok, smo uspeli dobiti, mislim, da zdaj ravno podatek enih 5 novih kegljačev, kar je zelo spodbudno, ne, tako da bomo lahko ekipo dopolnili oziroma ustrezno in potem bomo lahko zopet se podali tem tekmovalnim uspehom, ki smo mogoče malo v enem segmentu tudi malo zanemarili. Od leta 1952, ko so ustanovili lokomotivo, pa do danes se je zbralo veliko klubskih zapiskov. Borut Planinšič jih je s pomočjo nekaterih članov kluba izdal v jubilejnem zborniku, ki na 52 straneh podrobno predstavi klubsko zgodovino. Sicer pa bo nocoj na svečanosti v Mariborski prometni šoli zlato priznanje prejel Dušan Polšak, srebrna Peter Rakovič, Franc Ilešič, Anton Brumen in Borut Planinšič, bronasta pa August Volšek, Zmago Majer, Andrej Rodinger in keglaški krožek As Tomas. V zadnjih 20 letih se je gladina svetovnih morij zaradi tajanja ledu dvignila za 11 mm, je pokazala najbolj popolna raziskava doslej. Pri njej je sodelovalo 20 skupin raziskovalcev, ki so proučevali dogajanje na Antarktiki in Grenlandiji. Sledi pa še drugo, bolj ali manj usodno dogajanje na tujem. Večina članic Generalne skupščine Združenih narodov je v četrtek 138 glasovi za potrdila predlog resolucije, ki Palestini daje status države nečlanice opazovalke. Slovenija se je glasovanja skupaj s 40 državami vzdržala. Proti je bilo 9 držav. Pred glasovanjem je palestinski predsednik Mahmud Abbas resolucijo označil za zgodovinsko. Izraelski veleposlanik Aron Prosser pa je podpornikom resolucije sporočil, da spodkopavajo pot do miru. Egiptovski ustavodajni odbor je sprejel osnutek nove ustave, v kateri bodo zdaj državljani odločali na referendumu. Odbor, v katerem imajo večino islamisti, liberalci in kristjani pa so ga bojkotirali, je zasedal celo noč in soglasno potrdil vseh 234 členov. Sprejetje osnutka nove ustave in tudi hitenje pri njeni uveljavitvi naj bi zdaj vzel tudi veter iz jader množičnih protestov, ki jih je prejšnji teden sprožil predsednik Mohamed Mursi, ki si je občutno razširil pooblastila in si podelil imuniteto do sprejema nove ustave. V najhujši krizi v Egiptu po njegovi izvolitvi junija lani je sicer že več ljudi tudi izgubilo življenje. Britanske banke bodo morale zbrati od 25 do 62 milijard evrov ali dramatično prestrukturirati svoje poslovanje. Potem, ko je britanska centralna banka Bank of England jasno pokazala, da ne zaupa njihovim bilancam. Nekdanji generalni direktor Mednarodnega denarnega sklada Dominik Strauss-Kahn in sobarica newyorškega hotela, ki ga je lani obtožila spolnega napada, sta se kot kaže dogovorila za izvensodno poravnavo. Dogovora še nista podpisala, prav tako ni znano, za kolikšno vsoto denarja naj bi se dogovorila. Oddajo smo začeli s protesti, z njimi bomo tudi končali. Javno in neodvisno radiotelevizijo, ki ne bo plen vsakokratne politične opcije na oblasti, si želimo tudi sodelavci Radija Maribor, RSI ter Televizije Maribor, ki delujejo v sklopu regionalnega RTV centra Maribor. Zato smo se z nekaj minutnim protestom pridružili sodelavcem iz Ljubljane. Ob kakovostnem, neodvisnem in profesionalnem delu se namreč zavedamo, da so prav novice iz lokalnega okolja in človeške zgodbe temelj novinarstva. Kot pravi urednik Radija Maribor, Stane kot Sutar, novinarje nacionalke, bodi si radijci ali televizijci, nismo nikoli potrebovali nikogar, ki bi nam povedal, kako neodvisno, kakovostno in profesionalno poročati. Mi bomo tudi naprej stali trdno na okopih profesionalnega novinarstva in vodilo nam je samo eno. Tako kot ta hiša leta 1991 ob nastajanju slovenske državnosti ni potrebovala nobenih posebnih političnih navodil, kako naj novinarji počnejo, opravljajo svoje delo. Tako jih ne potrebuje tudi danes. A RTV Slovenija je deležna čedalje hujših pritiskov. Je treba preprosto zelo jasno povedati. Zmanjševanje RTV prispevka pomeni velik udarec za celotno RTV Slovenija, za njene
šibkejše dele, kot sta oba regionalna centra, še posebej. Smo pa že dokazali, da znamo dobro delati. Na televiziji Maribor bomo zaradi znižanja RTV prispevka za 1 evro izgubili nekaj dolgoletnih sodelavcev, kar pomeni, da bomo o tem, kaj vse pomembnega se dogaja v severovzhodni Sloveniji, poročali manj. Prav gotovo smo premalo slišani in upoštevani in bili bi še bistveno manj, če bomo ta del okrnili. Na zadnje je v Mariboru, Maribor univerzitetno središče, je pomembno gospodarsko središče, smo na stečišču kultur in meja in mislim, da tega ne bi smeli zapraviti, ker na takšen način in tako ne bo tega počenjal in tudi ne počenjal nihče drug. Ker nam ni vseeno za prihodnost in obstoj javnega servisa po meri poslušalcev in gledalcev z visokimi standardi, smo tudi novinarji in drugi sodelavci nekaj minut dopoldne stali pred regionalnim RTV centrom Maribor. Pretežno oblačno je sprva po večini suho bo, le ob morju se bo delno razjasnilo. Popoldne bo od juga spet začelo snežiti. Temperature bodo od -2 do 1 stopinja Celzija, čez dan kako stopinjo več. V nedeljo bo oblačno s padavinami, po nižinah bo večinoma snežilo. Zvečer se bo burja na Primorskem okrepila. V ponedeljek zjutraj bo sneženje ponehalo in čez dan se bo začelo jasniti. V pričakovanju druge letošnje pošiljke snega se od vas poslavljamo. Hvala za pozornost in lahko noč.